Okej, mislim, da life funkcionira, kakor tudi jaz vidim. Malo me sicer zamika, okej, evo. Tako, počakamo še kakšno minutko, da se, da pride čim več ljudi noter. Vidim, da nekaj jih je že prišlo. Okej. Evo, lahko odspodaj tudi komentiraste, če se sliši v redu, če je slika dobra. Tukaj pri meni vidim, da malo trokira slika. Okej, Blaž pravi, da se sliši, okej, počakajmo še kakšno minutko še, da pride še kdo gor, da se poveže na live in potem bomo začeli. Okej, od knjižnice sem tudi dobil, da se slišimo in vidimo v redu, tako da bomo kar začeli. Evo, vse lepo pozdravljam na tem, online predavanju. Moje ime je Jani Konjedic, danes bomo govorili o zgodovini prehrane. Moj uradni naziv, če lahko pač tudi to začnem, je v bistvu diplomant italijanskega jezika in književnosti in diplomirani zgodovinar. Poleg tega pa sem tudi, prehranski svetovalec po programih FZS in Precision Nutrition. Danes bomo pa govorili o zgodovini prehrane. Zgodovina prehrane, zgodovina na splošno mi je bila že od nekdaj všeč, tako v osnovni kot v srednji šoli, zato sem se potem tudi odločil za študij, na Filozofski fakulteti v Ljubljani. Lansko leto pa sem izkoristil za, diplomsko delo zapisati o prehrani, ker me je prehrana začela zanimati tekom faksa. Prvič, ker sem imel neke svoje, težave pri prebavi in hkrati pa sem želel izboljšati, rezultat pri odbojki, ke sem jo igral polprofesionalno. In tako da lani potem, avgusta sem diplomiral z diplomskim delom Oris prehranskih navad v 20. stoletju, spreminjanje prehranjevanja in odnosa do hrane skozi 20. stoletje v Združenih državah Amerike in Evropi. In v bistvu tudi to predavanje bo temeljilo prav na, tem diplomskem delu. Zdaj, če si gremo na hitro skozi pogledati, kaj bo predavanje obsegalo. Začeli bomo s pomenom zgodovine v svetu prehrane, nato bomo šli skozi kratek oris prehranskih navad do 20. stoletja. Šli bomo skozi, prazgodovino, antiko, srednji vek, zgodnji novi vek in se nato ustavili še nekje v 20. stoletju. In, večji fokus bo pa na drugi polovici 20. stoletja, kjer so se začele prehranske navade, kot jih poznamo danes, oziroma glavne navade, ki jih poznamo danes. Na koncu bom tudi nekje strnil, misli, dal neka sporočila za domov, kako tudi vi lahko s pomočjo zgodovine implementirate nekatere stvari v prehrano. In na koncu bojo še čas za vaša vprašanja. Tako da lahko z vprašanji lahko kar pišete, pa bomo potem na koncu, ali pa jih prihranite za na koncu, pa bomo potem šli skozi vprašanja. Zdaj sem si postavil štiri glavne cilje,
Za to predavanje prvo je to, da predstavim, kako se je spremenil prehranjevanje in odnos do hrane skozi zgodovino. Drugič to, da kako so nastale moderne prehranske navade, kot jih poznamo danes. Tretjič, kaj lahko se naučimo s pomočjo zgodovine in kaj lahko implementiramo. In kako lahko na podlagi tega implementiramo stvari v naš vsakdan. Zdaj, če si prvo pogledamo pomen zgodovine v svetu prehrane. Zakaj sploh tema zgodovina prehrane? Mene je bila od zmeraj, odkar sem se začel učiti o prehrani, ta tema fascinantna. Zaradi tega, ker se mi zdi, da v prehranskem svetu se ne dovolj upošteva zgodovine prehrane in ta zgodovina naj bi predstavljala nek drugi silos. Hkrati pri zgodovini prehrana ni ena izmed glavnih struj in ni med najbolj popularnimi, ne. Tako da, če se oprem na misel antičnega filozofa Cicera, ki je izjavil v svojem delu, da je zgodovina učiteljica življenja. Se pravi, s preučevanjem zgodovine se lahko mi veliko naučimo in o sedanjosti in potem za prihodnost. Isto je tudi pri prehrani, kot bomo videli skozi predavanje, se zdaj lahko s pomočjo zgodovine naučimo, kako je ta vplivala na današnji svet in potem kako lahko to vpliva tudi v prihodnje. Čeprav dandanes se o prehrani večinoma govori samo o zdravem življenju, o športu, se pravi, kako s pomočjo prehrane shujšati, kako izboljšati športni rezultat, kako zdravo živeti, pa prehrana tudi pripoveduje zgodbo. Na neki osebni ravni je to recimo, kakšen tip človeka je, kakšen odnos ima do sebe, do drugih, kakšne vrednote ima, kakšno je njegovo kulturno ozadje, kakšna je njegova zgodovina. Na družbeni ravni si lahko v nekem časovnem, nam lahko zgodovina v nekem časovnem obdobju pove, kakšni pogoji so bili, kakšne namere so imeli ljudje, potem lahko spremljamo tudi, kako gresta napredek in prehrana z roko v roki. Tako kot recimo na eni strani kmetijska revolucija omogočila napredek na družbenem področju, je tudi industrijska revolucija sredi in konec 19. stoletja omogočila napredek na področju prehrane. Zdaj, tukaj sem izbral še dve misli. Prva je Draga Kosa, ki je priznani slovenski sociolog, ki meni, da je zgodovina prehrane da predstavlja zgodovina prehrane eden izmed glavnih glavnih vej struj zgodovine. In odspodaj še misel Tine Teyholz, ki je raziskovalna novinarka in avtorica, ki pravi, da, kot sem že prej omenil, da v svetu prehrane med prehranskimi strokovnjaki zgodovina nima tako močnega pomena, ker naj bi predstavljala nek drugi silos. Zdaj, na hitro si bomo pogledali ta oris do današnjega časa. Začeli bomo s prav zgodovino. Zdaj, tukaj to je res kompleksna tema in bi jo samo na hitro predstavil, poenostavil. V strokovnih zgodovinskih člankih o prehrani se nekje zgodovina prehrane soujema z Darwinovo evolucijo. Tu sem dal recimo tukaj eno sliko, kako naj bi se ta človeška evolucija potekala. In nekako lahko tudi prehrano potem poenostavimo v te sklope, no. V bistvu primati so bili večinoma so jedli zelenjavo, potem prvi človečnjaki so jedli tako zelenjavo kot sadje in potem se je zgodil razhod v evoluciji primatov, kjer smo ljudje začeli prvič uživati večje količine mesa. Homo habilis je potem nekje 2 milijona let pred našim štetjem začel prvič uporabljati kamen, tako za orodje kot za orožje. Homo erectus pa je nekje 1,5 milijona let pred našim štetjem začel prvič uživati velike količine mesa. Mnogi strokovnjaki so mnenja, da prav to uživanje velike količine mesa je omogočilo ljudem napredek in razhod v tej evoluciji primatov, ne. Se pravi, ko je človek začel uživati večje količine mesa, so se razvijali možgani, so možgani postali večji, zavzeli več prostora in hkrati tudi
so postali najpotratnejši vir energije v telesu, to je pa pustilo nekatere posledice. Recimo posledica na prebavi, tukaj sem dal za recimo sliko primerjave prebavnih traktov med primati. Recimo, kot lahko vidimo, tukaj je recimo človekov je pobarvan z rdečo. Tukaj recimo želodec imamo primati skoraj vsi enako velik. Potem pa v tankem črevesu je že velika razlika. Ljudje imamo veliko daljše tanko črevo, kar nam omogoči, da prebavljamo večino hrane, ki jo dan danes jemo. Se pravi, ogljikove hidrate, maščobe, beljakovine. In imamo zelo krajše debelo črevo. V debelem črevesu se pa zgodi prebava ostale hrane, ki se ne zgodi v tankem črevesu. Se pravi, večina vlakninaste hrane. Zato ostali primati so v bistvu rastlinojedi. Več rastlin, kot nekdo poje, oziroma neka vrsta poje, daljše debelo črevo mora imeti. Tako da, nekateri strokovnjaki so potem izpostavili to definicijo, da je prav meso gnalo evolucijsko pot človeka. Zdaj, potem tudi zanimivo, recimo pri Homo sapiensu, ki se je začel razvijati tam nekje 400 tisoč let pred našim štetjem, to razvitje naj bi, oziroma evolucija naj bi povzročalo izumrtje slonov. Do takrat je Homo erectus lovil predvsem velike živali, slone, mamute, bizone, povodne konje. Takrat pa potem na območju Levantesa pa so sloni izumrli, to pa potemtakem pa je mogel Homo sapiens oziroma človek loviti hitrejše in manjše živali, kar je potem omogočilo napredek. Človek je mogel postati hitrejši, bolj zbran, miselno bolj sposoben. In še zadnja potem evolucija je bila uporablja ognja, ki je nam človeku omogočil, da so hrano kuhali, jo termično obdelali in s tem so se hranila postala bolj dostopna in je potem tudi prebava manj delala, porabljala manj energije, zato se je potem človek lahko razvijal tako od možganov do celega telesa. Tukaj recimo sem dal potem še eno sliko primerjave različnih prebavnih traktov. Večinoma vsi so sesalci, ampak se zelo razlikujejo recimo dolžine. Človek ima nekje med krajšimi glih zaradi tega, ker si kuhamo hrano in je lažje prebavljiva in ne rabimo imeti tako dolga črevesja. Potem je tukaj pes, volk in velike mačke, ki so mesojeda živali in imajo še krajši prebavni trak. Ostale so pa potem rastlinojede živali, ki morajo imeti daljše prebavne trakte, da čim več hranil iz te vlakninaste hrane poberejo. Še zadnja izmed prazgodovine je kmetijska revolucija, ki se je zgodila nekje 10 tisoč let pred našim štetjem, to bom glih na hitro omenil. Zanimivo je, da kmetijska revolucija se v zgodovini omenja kot nek velik prelom. To je res, ampak je hkrati zelo spremenila človeško življenje. Do takrat je bil človek bolj lovec, potem se pa človek ustalil in so se začeli spreminjati prehranski modeli. Človek je bolj z mesojede prehrane prišel na rastlinojedo. Strokovnjaki menijo, da takrat potem naj bi prehrana predstavljala 90% rastlinska hrana. To pa je potem tudi pomenilo nekatere posledice. Recimo, človek naj bi bil po kmetijski evoluciji nižji, prostornina možganov naj bi se zmanjšala in nekatere telesne posledice, recimo hrbtenica je trpela, pa stopalni lok in ostalo. Hkrati je to pomenilo tudi težje življenje, kjer je človek mogel dosti več dela, da je pridelal pridelek in potem od tega živel. Hkrati pa je kmetijska revolucija omogočila tudi razmah elite, kar do tedaj ni bilo poznano. Svetovno znani zgodovinar Harari meni, da je kmetijska revolucija bila največja prevara v zgodovini. Zdaj, če si na hitro pogledamo oris do nekje do 19. stoletja, v antiki so se začeli
temelji današnje prehrane, ki temelji predvsem na žitih in ogljikovih hidratov. V takratni svet lahko razdelimo na dva dela, na sever in jug. Na severu je bila ta barbarska kultura, se pravi Germani, ki so imeli bolj mesojed tip prehrane. Na jugu pa je bila rimska kultura, ki je temeljila na vegetarijanskem tipu prehrane. In potem skozi antiko do konca antike in do srednjega veka, potem so se te dve kulturi začeli prepletati in je tudi meso imelo vedno večji pomen. V srednjem veku je imel velik vpliv krščanstvo, v katerem je bilo najbolj pomemben kruh in vino. In v bistvu za srednji vek so tudi značilne te valovito izmenovanje obdobij. Se pravi, na eni strani so bile to obdobje lakote, na drugi strani obdobje izobilja. Med obdobji lakote so ljudje bili predvsem odvisni od kruha, med obdobjem izobilja pa so bili veliki mesojedci. Zanimiva je tudi primerjava krščanstva in protestantizma. Pravi, krščanstvo je v mesu in mesnih izdelkih videlo kot nek greh, to je še nekaka tradicija, ki izvira od Kristusa naprej, medtem ko je protestantizem itak šel proti vsem tem krščanskim idejam. Okej. Nekaj se prekinja prenos. Okej. Tako da, recimo zanimivo je potem, da se je protestantizem uveljavil na severu, kjer je že od prej ta značilna mesojeda kultura. Potem zgodnji novi vek so Evropejci dobili nove kulture, to od riž, krompir, koruza, ajda, potem tudi nova živila, destilirali so alkohol, sladkor, kava, čaj in čokolada. Zanimiva je tudi prehrana v novi deželi, se pravi v Ameriki. Prvi Evropejci, ki so tja prišli, so bili navdušeni, da je bila to ogromna dežela in v njej ni manjkalo hrane, tako da številni, ki so se tam potem naselili, so opustili kmetijstvo in poljedelstvo in so v bistvu živeli od, kar so ulovili in pobrali iz gozdov. Okej, zdaj 19. in 20. stoletje je pomembno, ker so takrat prve velike spremembe v prehranskih navadah. Sredi 19. stoletja se je začela kmetijska industrijska revolucija, ki je omogočala številne tehnološke novosti, od konzerviranja hrane do hlajenja, do transporta, zamrzovanja in to je omogočilo boljšo kvaliteto hrane in količino hrane. In nekje potem tudi v 20. stoletju se napredek ni ustavil. 1929 so izumili prvi zmrzovalnik, 1930 električno pečico, konec 40-ih let tudi hladilni tovornjak. In vse to je pripomoglo k začetku modernih prehranskih navad, kot jih poznamo danes. Se pravi, velike trgovske verige, globoko zamrznjena hrana, transport hrane na velike razdalje. In v bistvu takrat se je prvič v zgodovini človeštva zgodilo, da je kronično pomanjkanje hrane prišlo v stalno dostopnost hrane. In imamo tudi prve nove izdelke, nove nenaravne pridelane izdelke, ki so bile te industrijskega izvora. Začela se je razvijati tudi prehranska industrija, ki je začela izkoriščati ta človekovo poželenje po različnih čutih, recimo po sladki, slani in visokokalorični hrani. Zdaj, če si pogledamo evolucijsko, zakaj so pomembni ti poželenje? Skozi evolucijo se je človeku izoblikovalo to poželenje, recimo po sladki hrani, zato ker je to ga je potem gnalo k temu, da je v naravi iskal sadje in recimo med, ki je imelo veliko vitaminov, mineralov in s tem mu je omogočilo preživeti. Recimo poželenje po slani je isto to, da pač ga je sililo k temu, da je iskal sol, da je iskal minerale, ki je potem so nujni za naše delovanje. In pa visokokalorična hrana je seveda isto, ker hrana ni bila stalno dostopna in ko je bila hrana dostopna, je želel človek čim več pojesti, da je potem ni stradal. In to je vse skupaj ta prve
spremembe v prehranskih navadah so povzročile neke težave. Se pravi, prvi se je pojavljala prekomerna hranjenost in debelost, debelost je bila skozi zgodovino cenjena, saj sploh skozi srednji in zgodnji novi vek so si dovolj hrane lahko privoščili le višji sloj, zato potem so bili debeli ljudje cenjeni in so predstavljali neko elito, ne. Zdaj je pa, v tem času je pa potem, debelost postala negativnega pomena, ne. In, v bistvu zanimivo je to, da je strah pred stradanjem in pred lakoto zamenjal strah in nevarnost pred debelostjo, ne. Po angleško je to fear of obesity. Zanimivo je, da v tem času, se pravi konca 19. stoletja, tudi izvirajo prve prehranske smernice, zdaj jih je Wilbur Atwater, in v njih je prvič uporabil to prispodobo, kot jo slišimo danes, da recimo človeško telo je kot nek stroj oziroma današnja prispodoba je kot nek avto in hrana je njegovo gorivo, se pravi, hrana ga poganja. Zdaj, na hitro si bomo pogledali še prehrano med obema vojnama. Tako med prvo kot drugo svetovno vojno so vladale krizne razmere, veliko je bilo lakote, pomanjkanja, stradanja, sploh med civilnim prebivalstvom, ker je šla večina hrane za vojsko. Zato so države uvedle racionalizacijo. To pomeni, da je vsak prebivalec dobil točno določeno količino hrane, toliko toliko kruha na dan, toliko toliko tega, unga. In mesni obroki so bili večinoma enkrat do dvakrat, trikrat na teden največ, in tako da so ljudje živeli predvsem od ogljikovih hidratov in kruha. Pojavljali so se tudi prvi hitri obroki, konzerve. Zanimivo je to tudi, med drugo svetovno vojno so v ZDA začeli izdajati prehranske smernice, ki so jih potem skozi stoletje nadgrajevali. In nastal je tudi RDA po angleško, Recommended Daily Allowance, to je priporočene dnevne količine oziroma vrednosti, ki jih poznamo tudi danes. Če si lahko strnemo obe vojni v neko zapuščino, je prvič to, da so, se pravi, nova hrana, konzervirana hrana, instant hrana, novi procesirani izdelki in predvsem to je predvsem v Ameriki v bistvu novi izdelki, imenovani po vojnih komisarjih. In še druga in tretja zapuščina je pa na prvi pogled ni tako pomembna, ampak se izkaže potem skozi zgodovino za zelo pomembno. V bistvu središče znanosti se je preselilo čez Atlantik. Pred drugo svetovno vojno je bilo središče na nemških in francoskih univerzah, nato pa je se preselilo čez Atlantik, saj Amerika, Združene države Amerike so postajale svetovna velesila, no, tako. In v bistvu lingua franca, kot se to reče v znanosti, je postala angleščina. Zdaj si bomo pogledali 50. leta, ki so z našega vidika zelo pomembna, saj so takrat se je zgodil velik prelom in ki je zaburkal ves prehranski svet in znanost. V 50. letih je v Ameriki se je začela epidemija srčne bolezni. In v bistvu pri srčni bolezni je bilo tako, da prvi primeri so bili identificirani začetek stoletja, nato jih je bilo nekaj več v 30. letih, v 50. letih pa je bil prav boom, ne. Tukaj sem recimo izbral en citat iz knjige Tina Teyholz, ki opisuje to dogajanje v Ameriki v 50. letih. Nobena druga zdravstvena težava se ni zdela bolj nujna kot težava srčne bolezni. Američani so čutili, da so sredi strašne epidemije, epidemije tihega ubijalca. Bolezen se je na pogled pojavila od nikoder in je hitro rasla in postajala vodilni vzrok za smrt v državi. In v bistvu to je res od politikov pa do navadnih ljudi je res začelo pretresati to in začelo se je pospešeno iskanje vzrokov. In nekateri so vzroke za to novo epidemijo videli prav v prehranskih navadah ljudi. Evo. Eno izmed glavnih vlog v tej ideji, da je prehrana kriva za srčna obolenja, je imel dr. Ansel Keys, ki je bil biolog in patolog na univerzi v Minnesoti.
On je bil prepričan, da so za srčna obolenja krive maščobe in to v bistvu maščobe iz prehrane. No. Da se je prehrana skozi čas spreminjala, da Američani jejo preveč maščob in da so maščobe krive za srčne bolezni. Leta 1953 je potem postavil tezo o povezavi med holesterolom v krvi in srčnimi obolenji. No, in ta študija in teza je postala začetek nekega vzpona te njegove ideje. Zdaj, recimo, za lažje razumevanje si moramo prvo pogledati, kako se živila in hranila razlikujejo. To bom šel na hitro skozi, ker nočem preveč komplicirati stvari. Recimo hranila, ki sestavljajo našo hrano, se nato delijo na makrohranila in mikrohranila. Mikrohranila so tista, ki so v manjših količinah in iz njih človek direktno ne dobi energije. No. To so vitamini, minerali, ampak so hkrati pomembna za našo telovanje. Potem makrohranila pa se naprej delijo na ogljikove hidrate, beljakovine in maščobe. Makrohranila so prisotna v večjih količinah in iz njih potem človek tudi dobi energijo za delovanje. Ogljikovi hidrati so žitarice, izdelki iz žit, sadje, gomolji, zelenjava, sladkor, tudi stročnice recimo. Potem beljakovine so kot nek gradbeni material za naše telo, to so predvsem meso, mlečni izdelki, ribe, stročnice, oreščki in nato imamo te naše maščobe. Zdaj, tu bom tudi poenostavil jih tako malo za razumevanje, ker je zadeva lahko kar kompleksna. Maščobe se predvsem po biokemijsko razdelijo na nasičene in nenasičene. Nasičene so, jih prepoznamo po tem, da so na sobni temperaturi trdne. Se pravi, to so večinoma živalske maščobe, ni pa tudi nujno. No, to so recimo maslo, svinjska mast, mlečni orešč, mlečni izdelki, se pravi, rdeče meso, jajca, potem tudi kokosovo olje, palmovo olje. In potem imamo nenasičene maščobe, ki se naprej razdelijo na enkrat nenasičene, te poznamo pod imenom omega-9. To so olivno olje, avokado, lešniki, recimo makadamije so tudi tukaj vmes. In potem večkrat nenasičene, ki se razdelijo na omega-3 in omega-6. Omega-3 so tiste, ki so zdrave, se pravi mastne ribe, pašna govedina, pašna jajca, lneno seme, alge. Medtem ko so omega-6, če so lahko škodljive, če jih je preveč v naši prehrani. To so predvsem rastlinska olja, potem maščobe iz piščanca, svinjina, oreščki. No, in v bistvu, kaj je stalo za tem, da so maščobe krive? V tistem času so imeli še slabo razumevanje, ker znanost ni bila še tako razvita kot danes. In sklepali so, zaradi tega, ker pač maščoba ima 9 kilokalorij na gram, ogljikovih hidratov in beljakovine imajo pa samo 4 kilokalorije na gram, kar avtomatsko pomeni, da so maščobe dvakrat bolj energijsko goste, se pravi, če jih bomo več pojedli, se bomo zredili. Druga točka je bila, da so maščobe v prehrani isto kot maščobe v telesu, se pravi, če bomo mi jedli več maščob, se bomo tudi potem zredili. In tretja je bila to, da so nasičene maščobe in holesterol, da mašijo žile. To je bila spet iz vsakdanjega življenja pobrana teza, se pravi, če nasičene maščobe in holesterol mašijo naše otoke, bojo mašile tudi žile. Ne. Danes vemo, da stvari niso tako enostavne in v bistvu takrat se, kot bomo zdaj videli, je takratna znanost temeljila na slabi znanosti. No, in v bistvu te trditve so bile na slabi znanosti. Zelo pomembno za našo temo, potem kako so se naprej razvijale prehranske navade, je bila študija 7 držav, ki je bila izdana 1970, vodil je prav Ansel Keys. Potekala je 6 let in zavzemala 12.700 moških in je bila največja študija do tedaj narejena. Ne. In v bistvu oni so potem skozi vprašalnike in spremljanje prehrane in življenjskega sloga ljudi v 7 državah, v Italiji, Franciji, Nizozemski, Japonski, ZDA in tudi v Jugoslaviji,
so spremljali, najprej so spremljali prehranske navade in potem so jim merili markerje za srčna obolenja in tudi so merili, koliko smrti je bilo zaradi srčne bolezni. No, na koncu, ko je šla študija, je dokazala močno povezavo med vnosom nasičenih maščob in smrtjo zaradi srčne bolezni in je do danes ena izmed najbolj znanih in najvplivnejših študij v zgodovini prehrane. Že takratni kritiki, sploh pa današnji kritiki, opozarjajo na številne težave te študije. Prva recimo bila to, da je imel tako Kis kot njegovi sodelavci, so imeli močno podporo sladkorne industrije in prehranske industrije, ki je v tej tezi, da so maščobe krive, videla nek svoj interes. Poleg tega pa je imel podporo državnih organov in vlade, politike, ki so spodbujali to njegovo tezo. Druga težava je bila to, da je Kis izbiral, selektivno izbiral države in čas študije. Spravi, vse te države, razen ZDA, so imele na splošno nizko smrtnost zaradi srčnih obolenj in ravno zato jih je izbral. In večina držav, tudi recimo Italija, Grčija, tudi Jugoslavija, v tistem času, v 50-ih, 60-ih, so še vedno okrevale po drugi svetovni vojni, kar je pomenilo, da je bil družbeni položaj in socialni položaj ljudi nizek, niso imeli toliko denarja in avtomatsko si niso mogli privoščiti mesa, ki je bilo dražje in so posledično jedli več zelenjave in rastlinske hrane. In še zadnji točka je to, da so v nekaterih državah, recimo v Grčiji in v Jugoslaviji, bil to čas pravoslavni postni čas, ker recimo ljudje se veliko postijo, ne jejo živalskih izdelkov in mesa, tudi potem to je prispevalo k tem. Zadnja točka pa je to, da je ta študija sedmih držav, epidemiološki tip študije, ki z današnjega vidika ni najbolj zanesljiva na področju prehrane. V tistih letih imamo potem tudi drugi pol, ki se ni strinjal s Kisom in je poudarjal, da ne smemo sklepati prehitro zaključke in slepo sprejemati neke prehranske politike. To je bil recimo dr. Alfred Pennington, ki je veljal, da je debelost posledica presnovne motnje, se pravi slabega delovanja hormonov, predvsem hormona inzulina. Potem sta bila tukaj Jacob Jerushalmi in Herman Hilboje, ki sta naredila študijo, v kateri sta prišla do zaključka, da nasičene maščobe nimajo nič, ne prispevajo nič k srčnim obolenjem in da so nekateri drugi faktori, ki imajo več vpliva, recimo avtomobili in osnaženost zraka, cigarete, uživanje beljakovin in vnos sladkorja. Tukaj je potem tudi pomemben John Yudkin, ki je bil nutricionist na ene izmed angleških koledžev. V bistvu on je verjel, da je za moderne zdravstvene težave kriv sladkor in v bistvu prevelika količina sladkorja. V tistem času je potem doživel veliko kritik, danes pa je pomemben za zdravo življenje. Potem je tudi še Pitt Ahrens, ki je verjel, da so v bistvu predelani ogljikovi hidrati iz prehrane krivi za razna obolenja in bolezni. Zdaj, če lahko poenostavimo, zaključimo, je napačno sklepanje, da samo en dejavnik lahko vpliva na vse skupaj. Spravi, da je več dejavnikov v igri in da ne smemo prehitro sklepati in lažno sprejemati nekih protokolov in politike. V 60-ih letih se je zgodila druga velika sprememba v prehranskih navadah, se pravi Kisova teza je začela pridobivati na popularnosti in nekaj je bilo treba narediti na temu. In se pravi, kako zamenjati nasičene maščobe, ja, jih bomo zamenjali z rastlinskimi olji. Zdaj, in takrat se je začelo prehranjevanje z visokimi vrednostnimi rastlinskih olj in maščob.
Zdaj, če pogledamo skozi zgodovino, rastlinska maščoba niso bila, maščobe niso bile novost, so bile uporabljene na različnih koncih sveta, različne, so bila vedno prisotna, ampak so bila tista naravno pridobljena in v zmernih količinah. Recimo, tukaj na Mediteranu je bilo zmerno prisotno olivno olje, na Kitajskem je bilo to sezamovo, bombaževo, sojino. Potem v industrijskih obratih se je uporabljalo sončnično olje. Vendar do 20. stoletja so se uporabljale predvsem živalske maščobe za kuhanje in prehranske industrije. Torej je bilo recimo olivno olje, sezamovo olje, se opravičujem, svinjska mast, loj, smetana, maslo. Konec 19. so se pravi začeli prvič zamenjevati. So živalskim maščobam so primeševali rastlinske maščobe, potem konec 19. je nastala margarina, nato rastlinska mast v trdi obliki, ki naj bi zamenjala svinjsko mast. In nekateri vzroki za tem so bile predvsem to, ker je bila, so bila ta olja cenejša za prehransko industrijo in so iz njih dobili več zaslužka. Po drugi strani pa so spet s to kisovo tezo so hoteli nadomestiti živalske maščobe z rastlinskimi olji. Tukaj potem nekje v drugi polovici, tam 60-70 leta, pa se je zgodila popolna prevlada rastlinskih maščob. Tanja Blešbek in sodelavci so izdelali analizo porab vseh olj v ZDA skozi zgodovino. Zdaj upam, da se vidi. Bom jaz šel malo z miško in hkrati ga govoril. Recimo, to so različna olja. Imamo od sojinega olja pa do rastlinske masti, margarina, maslo, loj in svinjska mast. Recimo, kot lahko vidimo, je sojino olje prej, se pravi začetek stoletja, se je komaj da kaj uporabljalo, konec stoletja pa je gor v višave, ne. Potem isto, rastlinska masa nekje uporaba podvojila. Margarina se je tudi podvojila, šla s tukaj do tukaj, pa potem konec stoletja malo upadla. Potem to je recimo svinjska mast, ki je zelo upadla, štirikrat. Oziroma to je bilo maslo, svinjska mast je pa potem za enkrat upadla, no. Tako da lahko vidimo, da so se rastlinske maščobe začele veliko več uporabljati, tako v domači uporabi kot v proizvodnji. Pomembna so tudi 70. leta, ker se je zgodila tretja velika sprememba v prehranskih navadah ljudi. V takratni prehranski svet se je vmešala ameriška vlada, ker v bistvu razlog je bil to, da so srčne infarkti, srčne bolezni in debelo še vedno rasli in so se vlada, ameriška vlada se je čutila, da mora nekaj narediti na tem, no. In 76. leta so začele potem obravnave v ameriškem kongresu, kjer so različni prehranski svetovalci in strokovnjaki začeli predstavljati svoje teme, no. In takratnem času je potem še vedno bila najpopularnejša kisova teorija, da so maščobe in nasičene maščobe krive za bolezni in debelost. Zato so potem 77. leta, se pravi naslednje leto, so izdali listino Dietary Goals for United States in ta listina zaznamuje začetek nizkomaščobne prehrane. Se pravi, taka prehrana, kot jo večinoma poznamo tudi danes in se še vedno svetuje. Se pravi, cilj je bil povečati količino vnos ogljikovih hidratov, se pravi žitarice, sadje, zelenjava, krompir, riž in ostale stvari, zmanjšati vnos maščob in nasičenih maščob, holesterola, soli in tudi sladkorja. Se pravi, vse te smernice se bomo videli tudi skozi zgodovino, so vse omenjale, da je treba zmanjšati količino sladkorja. V bistvu ta sladkor se je nanašal na to manj dodanega sladkorja, ampak je sladkor v prehranski industriji tako pogost, da je, bomo videli potem, je skoraj v 75% vse hrane je dodan sladkor. In potem 3 leta kasneje, 1980, so izdali prvi uradni set prehranskih smernic.
Zanimivo je, da se pravi izdajateljica, dve izdajateljici so bile, to je bilo Ministrstvo za zdravje in človekove vire ter Ministrstvo za kmetijstvo. Se pravi, malo paradoksalno je, da Ministrstvo za kmetijstvo izdaja smernice za zdravje, ne. To je nek konflikt interesov, no, tudi, v bistvu to je mnenje kritikov, no, tako. Zdaj, če si na hitro pogledamo še te cilje nizkomaščobne politike, kot smo že omenjali, je to zmanjšanje nasičenih maščob in holesterola. Prvi razlog je bil, kot smo že do zdaj toliko povedali, je se pravi povezava med nasičenimi maščobami in srčno-žilnimi boleznimi. Drugi močen razlog je pa bil povezava med nasičenimi maščobami in rakom. Do tedaj je išlo veliko študij, ki so dokazovali to povezavo. Najmočnejša je bila študija, kjer so spremljali drugo generacijo japonskih emigrantov, ki so po prihodu v Ameriko imeli dosti večjo rizičnost za smrt za srčnimi obolenji kot njihovi sovrstniki na Japonskem. Ne. In se pravi, spet so sklepali, aha, tukaj v Ameriki se je več maščob, več nasičenih maščob kot na Japonskem in zato umirajo za srčnimi obolenji. Medtem ko se ni govorilo o vnosu sladkorja in vnosu industrijskih živil in predelanih ogljikovih hidratov. Tem tudi cilj je bil zmanjšati vnos rdečega mesa, prvi zato, ker rdeče meso vsebuje večje količine nasičenih maščob in holesterola. Ozadje so tudi neki družbeni in zgodovinski vzroki, spravi že od vzpona krščanstva smo videli, je tisto meso, sploh rdeče meso, ni spadalo med najbolj zaželjene in tudi v razsvetljenstvu je bilo tako in potem so se ta gibanja še naprej razvijala. Nekateri kritiki omenjajo tudi politične vzroke za to, se pravi, ne, prva skupina, ki je pisala te prehranske cilje in prehranske smernice, naj bi bili sami vegetarijanci in zato naj bi pisali tudi take smernice, kot so jih pisali. In zadnji razlog, ki je še danes prisoten, je moderna živinoreja in vzreja živali. Ker se je število prebivalstva večalo, je tudi potem potreba po mesu rasla. In takrat je izkoristila prehranska industrija tako, da so živali, sploh živino, se pravi goveda, preselili iz njihovega naravnega habitata, se pravi, da so se pasle zunaj v njihovem naravnem okolju v industrijske obrate, prav s ciljem, da bi čim več pridelali, da bi čim enostavneje in čim več zaslužili. Zanimivo je tudi potem zmanjšanje vnosa soli. Zanimiva je zgodovinska vloga soli, saj je imela skozi zgodovino sol velik pomen. Recimo v antiki je imela sol tako velik pomen, da so rimski vojaki dobili letno plačilo oziroma plačilo deloma tudi v soli, ne. Iz tega je potem tudi razvidna povezava, recimo soldier, angleška beseda za vojaka, soldier, je iz latinske saldare, se pravi dati sol. Hkrati pa potem tudi salary, angleška beseda za plačo, je iz salarium, se pravi sol. To je zanimiva taka tema. Razlog za zmanjšanje soli je bil predvsem to, ker so povezovali previsoko koncentracijo natrija, ki je ena izmed glavnih mineralov v soli, z zdravstvenimi težavami. Problem tukaj pri soli je predvsem ta predelana hrana, ki vsebuje veliko soli in ta sol ni kvalitetna, no, in vsebuje visoke koncentracije natrija in nizke koncentracije ostalih mineralov, recimo kalija, ker recimo kalij in natrij sta v telesu v sorazmerno, ne. In če je preveč natrija, postanejo potem težave predvsem s krvnim tlakom in tudi mogoče srčna obolenja. Evo, kakšne vplive in posledice so imele prehranske politike in smernice? Prvo je bilo sploh miselnost in življenjski slog ljudi. Tako pri nas kot v Ameriki sploh se poznajo, se spomnim, ko smo bili otroci, se je še takrat veliko govorilo, da so se pravi jajca
slaba za nas, da se ne sme jesti preveč nasičenih maščob in da rajš izbiramo kakšno sončnično olje namesto masla. Ne. In to je bil eden izmed posledic. No. Krati pa potem, sploh v Ameriki, je bila močna propaganda, spravi vse te revije o športu, zdravstvu, zdravih navadah so pisale o tej prehrani, kako se je treba prehranjevati za, za zdravje in prilagoditi prehrano. Potem prehrana ljudi se je spremenila, spravi več je bilo perutnine in manj mastnega mesa, namesto jajc so bile jajčne alternative, namesto mastnih rib puste ribe, namesto mlečnih izdelkov, ki so bile pač naravno mastni, so mlečni izdelki brez maščob in potem rastlinska olja so zamenjala živalske maščobe in visoko množ žitaric, sploh v predelani obliki, se pravi razni krekerji, piškoti in tako dalje. Tudi prehranska industrija se je mogla prilagoditi, ker do tedaj so v njihovih izdelkih uporabljali predvsem živalske maščobe, ki so dajale tisti strukturo in okus. Ne. Živalske maščobe so, se pravi, so take, medtem ko rastlinska olja so pa, jih je težje uporabiti v izdelkih, no, potem so mogli spremeniti vse, in tukaj so začeli uporabljati, kot bomo videli potem, proces hidrogenizacije, ki je rastlinska olja spremenilo v trdno obliko. S časom so potem na izdelke nalepili različne nalepke, od srcu zdravo, pa nizka vsebnost holesterola, visoka vsebnost vlaknin. In v bistvu to je vplivalo tudi na cel svet, zaradi tega, ker so prehranske smernice, kot jih poznamo danes, še vedno temeljijo na teh smernicah. So se zelo spremenile, niso več take, kot so bile takrat, ampak še vedno vse smernice zdravstvenih in državnih organizacij temeljijo prav na tem. Ok, zdaj si bomo na hitro pogledali še konec 20. stoletja in začetek 21. stoletja. Najbolj pomembna v tem času je ta piramida zdrave prehrane, ki je izšla leta 92 in je v bistvu v tej piramidnem prikazu prikazovala ljudem, kako naj se prehranjujejo. Se pravi, največji delež prehrane naj bi vsebovale žitarice, potem veliko zelenjave in sadja, nekaj malega mlečnih izdelkov, nekaj malega nemastnega mesa in na vrhu je, se pravi, čim manj sladkorja, čim manj maščob. Potem zatem so še v bistvu te smernice posodabljajo na 5 let, in recimo malo take pomembnejše so bile potem Maji piramid, ki je isto bila taka piramida, ampak je bila malo prilagojena, tudi vsebovala šport za zdravo življenje. In potem še ena taka publikacija je bila 2011, Moj krožnik, kjer je na tak enostaven način prikazovala ljudem, kako naj bi bil sestavljen zdrav krožnik, se pravi četrtina ali več zelenjave, nekaj malega manj kot četrtina sadja, malo več kot četrtina krožnika žitaric in nekaj malega manj kot četrtina beljakovin in nekaj malega mlečnih izdelkov zraven. Kot smo že prej povedali, so imele te ameriške smernice velik vpliv, tako po svetu, zato ker večina svetovnih in evropskih smernic izvira prav in temelji na teh ameriških smernicah. No. V Sloveniji za smernice skrbi Ministrstvo za zdravje. Zdaj sem pripravil še, da kaj je to pomenilo v bistvu kot neka poraba, kako so se spreminjale porabe različne hrane in živil skozi stoletje v ZDA. Recimo tukaj vidimo, tu so prikazane rastlinske maščobe, oziroma maščobe na splošno, olja. Kot lahko vidimo, je začetek stoletja sojino olje sploh ga niso poznali, na to pa je šlo v višave. Repično olje tudi z nič se je zelo dvigalo. Zelo se je povzpel tudi vnos margarine, poraba margarine. Maslo se je zelo zmanjšalo 4-krat in tudi svinjska maza nekje 3-krat. To je pa potem primerjava različnih živil, recimo perutnina se je zelo povečala, govedina je stala približno isto. Zdaj moramo imeti v mislih, da
čeprav se je, to je v bistvu na prebivalca, čeprav se je na prebivalca vnos ni spremenil, pa se je povečalo število ljudi, ne. Tako da posledično tudi skupna poraba govedine se je povišala, ne. Sadje so tudi nekaj malega povečalo, zelenjava se je malo zmanjšala, žitarice naj bi se tudi zmanjšale, mlečni izdelki zmanjšali in potem sladkor se je povečal. To recimo tudi zanimivo, to sem dobil neki podatek, je poraba mleka v ZDA, polnomastnika se je zelo zmanjšala, medtem ko posnetega mleka se je zelo povečala. Nekateri strokovnjaki ocenjujejo, da se je poraba skupna poraba ogljikovih hidratov, to je se pravi žitarice, krompir, riž, tudi pašta, sladkor, se v 30 letih povečal za nekje 25%, kar lahko posledica tega, da se je sladkor povečal, pa skupni vnos ogljikovih hidratov. Zdaj, tukaj sem dobil podatke tudi za Evropo. V bistvu je več, tudi v svoji diplomski sem pisal več od ZDA, zaradi tega, ker se je prvič se dobilo več podatkov in drugič temeljijo, vse tam se je vse začelo in potem prihajalo tleh nam. Ampak sem dobil tudi potem podatke za Evropo. Recimo v Italiji so konec 20. stoletja pojedli skoraj 10-krat več mesa kot 1960. To je zelo pomemben faktor pri tem je to, da je Italija doživela tisti boom po vojni, ne. Se pravi, 60. leta je bilo še slab ekonomski položaj ljudi, nato se je pa začel poboljšati in to avtomatsko, kadar se začne poboljšati status ljudi, se poje več mesa. V Španiji je bila skozi stoletje poraba nasičenih maščob skoraj za polovico višja. V Franciji in Španiji pa so pojedli veliko rdečega mesa in nasičenih maščob. Zanimivo je, da v vseh teh štirih državah, čeprav so jedli veliko mesa in nasičenih maščob, so imeli zelo nizko tveganje za umrljivost za srčna obolenja. Ponekod se je ta tudi zmanjšala. To je zanimivost, recimo tudi, kako se je poraba sladkorja spreminjala skozi stoletje v ZDA. Nekje v 18. stoletju, kjer so začeli prvič odkrivati sladkor in so ga začeli prvič uporabljati in je bila še nekje 1,8 kg. Nato se je sredi 19. povzpela na 9 kg, začetek 20. stoletja na 38, nato je šla že na 54 in nekje vrh dosegla na prelomu tisočletja, kjer je bila 74. Zdaj, 2010 naj bi se poraba malo zmanjšala, ampak ne vem, nisem siguren, ker ne vem, ali je to uraden podatek ali ne. Zanimivo je tudi, kot sem že prej omenil, da je 75% hrane in pijače danes v ZDA vsebuje dodan sladkor. K porabi sladkorja zelo prispevajo tudi sladke pijače. Tu lahko vidimo primerjavo. Sredi stoletja in konec stoletja se je poraba pijače za 5-krat povečala. Zdaj se bom na hitro dotaknil še rastlinskih olj in maščob. Zakaj številni strokovnjaki menijo, da so nevarna, škodljiva in da so ta glavni razlog za obolenja in debelost? Predvsem razlog je to, prvi razlog je to, da vsebujejo omega-6 nasičene maščobe. Kot smo prej videli, imamo pri omega dve vrsti maščob, omega-3 in omega-6. Te so nekje, velja med njimi, da so v razmerju. Se pravi, ali naj bi bilo razmerje med njima čim manjše v prid omega-3. Ampak v današnji prehrani je zelo več omega-6 maščob, ravno zaradi tega, ker pojemo več industrijsko predelanih živil, več rastlinskih olj. In več omega-3 v telesu naj bi povzročalo vnetje, krčenje žil, strjevanje krvi in ožanje dihalnih poti. In nekateri strokovnjaki so res mnenja, da so omega-6 krive za kronične moderne bolezni današnjega časa. Drugi razlog za biti potrebni pri njih je pa so v bistvu transmaščobe. Danes mislim, da se ne sme več imeti transmaščobe v živilih,
ampak to je bilo zdaj sprejeto nekaj let nazaj. V bistvu transmaščobe nastanejo pri procesu hidrogenizacije. To so začeli ta proces so izumili sredi 60-ih, 70-ih let, prav zaradi potrebe industrije. Pravi, ko so prehranska podjetja so mogla zamenjati živalske maščobe za rastlinske, so s procesom hidrogenizacije te rastlinske maščobe naredile trdne in jih potem uporabila v njihovih izdelkih, ne. Recimo, in ta proces hidrogenizacije ustvari transmaščobe, to je spet izraz iz biokemije, saj je njihova struktura, molekulska struktura trans, se pravi ukrivljena in iz tega potem ime transmaščobe. In sredi 90-ih so potem izšle številne alarmantne raziskave, da transmaščobe direktno povzročajo srčna obolenja in druge bolezni. 21. stoletje pa so potem jih prepovedali in začeli zamenjevati z rastlinskimi. Recimo tu je tudi taka zanimivost, da se je, tudi recimo vidim pri ljudeh pa sploh v trgovinah se še vedno porablja največ olivno olje, sončnično olje. V prehranski industriji se je od začetka tisočletja do danes, poraba 4-krat povečala, za domačo uporabo se je 1-krat povečala in v primerjavi z maslom je bila lani, poraba sončničnega olja kar 2,4-krat višja. Okej, zdaj še zadnja stvar tukaj, ko smo spoznali zdaj to zgodovino, lahko tudi vzpostavimo neke korelacije med spreminjanjem prehrane in nastankom neke bolezni. Kot lahko vidimo danes, so te prehranske niso obrodile želenih rezultatov, saj je veliko več debelosti, diabetesa, srčna obolenja in porastu so tudi nevrodegenerativne bolezni, Alzheimerjeva, Parkinsonova demenca. In, v bistvu tudi v zaključku moje diplomske sem naslikal neke 4 korelacije med prehrano in, boleznimi. Recimo prva je ta, da manj naravne hrane, kot pojemo, več bolezni lahko pričakujemo, kar je taka pač logična. Druga je ta, da, je povezava med nizkomaščobno strategijo in debelostjo. Številni kritiki in avtorji so mnenja, da se je, debelost začela povečevati prav v 70-ih letih, kjer recimo kaže tudi ta graf, kako se je spreminjala debelost v skozi stoletja v Ameriki. In vidimo, da se je zelo povečala prav v koncu 70-ih, začetku 80-ih, ko je začela veljati ta nizkomaščobna strategija. Potem naslednja korelacija je vnos rastlinskih olj in bolezni. Recimo tu je tak spet ta graf, kako se je razvijal diabetes skozi stoletje Ameriki, v ZDA. In spet lahko vidimo, da tule nekje med 70-imi in 80-imi je se potem tudi diabetes vedno bolj širil. Se pravi, bolj ko so se porabljale rastlinska olja, več je bilo tega. Močna je tudi povezava, sicer tule nisem vključil v prezentacijo, tudi med rastlinskimi olji in nevrodegenerativnimi bolezni, ki jih iz začetka 20. stoletja sploh niso poznali. In še zadnja taka zanimiva, recimo, povezava med višjim vnosom rastlinskih maščob in manj obolenji. To je tako znan, francoski paradoks, recimo francoska kuhinja je znana po močni uporabi nasičenih maščob, sploh masla, razne masti, jajc, pa so imeli skozi stoletje vedno nizek odstotek srčnih obolenj. To recimo tudi so strokovnjaki izdelali graf porabe nasičenih maščob v Evropi z, umrljivostjo zaradi srčne bolezni. In višji, ko je bil, odstotek, maščob v prehrani, manj teh obolenj so imeli možnosti za obolenje. Okej, zdaj še zaključek, 1 uro smo imeli, okej. Zdaj recimo, če na hitro povzamemo, se je naša prehrana v zadnjih 150-ih letih občutno spremenila. Ljudje na splošno jemo manj naravne hrane, več industrijsko pridelanih živil, več sladkorja, več hitre hrane in, veliko je, nekvalitetnih rastlinskih maščob in enostavnih ogljikovih hidratov.
Poleg tega pa se je ni samo prehrana se spremenila, spremenil se je, se pravi, čujem, tudi naš življenjski slog. Spravi, ljudje se ne gibamo več, smo bolj sedeči način življenja, premalo gibanja, premalo telesne aktivnosti. Tudi tehnologija je vedno bolj prisotna, umetna svetloba, ljudje smo manj zunaj, manj v naravnem okolju in k temu pripomore tudi kronični stres. Zdravniško stroko velja prepričanje, da nekje med 75 in 95% vseh bolezni je vzrok kronični stres. Čeprav, kot sem že prej omenil, čeprav ne moremo izpostaviti direktne povezave med boleznimi in prehrano in morajo to narediti znanost, pa mi je bil všeč zaključek Boyda Eatona in Melvina Kunerja v njihovem članku Paleolithic Nutrition, kjer so pisali, da prehrana naših daljnih prednikov bi bila lahko standardna referenca za moderno človeško prehrano in za model obrambe proti določenim boleznim civilizacije. Okej, zdaj vam bom še pustil eno tako sporočilo za domov, se pravi, kaj če se lahko naučite par stvari iz te moje prezentacije, kaj bi lahko to bilo. Se pravi, da jemo čim več lokalne in sezonske hrane, da nasičene maščobe niso tako škodljive in nevarne za nas, kot so nas prepričevali in kot smo bili prepričani, da se izogibamo industrijsko pridelanim izdelkom čim več, to so razna peciva, krekerji, industrijske maščobe, tudi predelana mesnina in izdelki iz predelane mesnine, da se izogibamo rastlinskim oljem in maščobam in da rajši uporabljamo tista naravno pridobljena, recimo olivno olje, bučno olje, tudi konopljino in potem živalske maščobe, se pravi maslo, svinjska mast in tako naprej. In potem še zadnja je, potem bodimo pozorni na življenjski slog, se pravi, da se čim več gibamo, da skrbimo za naše telo, da skrbimo za uravnavanje stresa, tudi kakšno sproščanje, da se imamo fajn in v bistvu, da se tudi probamo čim več družiti, no, sploh v tem času, ko živimo, no. Tako, evo, če bi koga zanimalo več, mu svetujem oziroma predlagam, da si prebere moje diplomsko delo. Diplomsko delo bom pustil tudi v knjižnici, Goriški knjižnici, ampak bo samo za interno branje, tako da dokler se ne bo sprostila ta naša karantena, ne boste mogli prebrati, lahko pa mi pošljete zasebno sporočilo, pa vam posredujem diplomo v PDF obliki in si lahko tam potem več pogledate. In zdaj lahko me naprej spremljate na socialnih omrežjih, kjer objavljam veliko o prehrani, življenjskem slogu, športu, tudi zgodovine prehrane. Če bo koga karkoli zanimalo, mi lahko piše tako na socialna kot na mail. In če bi koga zanimalo, potem imam tudi blog Na poti z Janijem, kjer pišem o prehrani, življenjskem slogu in miselnost. Tako, evo. Še kakšno vprašanje, če ima kdo? Vidimo, če se je nabralo nobeno vprašanje. Tako da. Sicer pa hvala za pozornost, hvala za poslušanje, pa ostanite zdravi, ne. Tako.
Hvala.